Dobar dan, danas se nalazimo na Intersolar u Minhenu. Moje ime je Saša Nagradić, ja sam area manager za Western Balkan. Danas nam je partner Sonce Energija na sajmu iz Slovenije, Jernej Skoflek. Bilo vas kratko predstavili i vas sebe i vašu firmu. Okay. Sonce Energija je v biznisu za sončne elektrarne že od leta 2008, kar nas odvršča med najstarejša podjetja oziroma podjetja z najdaljšo tradicijo postavljanja sončnih elektrarn v Sloveniji. Doslej smo postavili že preko 1000 elektrarn našim strankam in smo tudi med največjimi dobavitelji sončnih elektrarn v Sloveniji. Zelo smo ponosni na našo platformo SunContract, ki nam še dodatno izboljša iznos našim strankam, glede sončne elektrarne in same prodaje električne energije. Saj ta platforma omogoča direktno prodajo električne energije in direktno nakup električne energije mimo trgovcev. To je to. Jel koristite Huawei proizvode, ako da, od kada? Huawei proizvodnje uporabljamo že leta 2015 in smo en izmed največjih zagovornikov Huawei opreme v Sloveniji. Mislim, da smo bili res čisto prvi Huawei razmerniki v Sloveniji tudi inštalirani takrat in naj povem, da tisti razmerniki in tudi te, ki imamo do sedaj, še niti enega nismo reklamirali. Čeprav so bili postavljeni v izredno zahtevnih razmerah, prosti, niso pod streho in še vedno delujejo brez problema, sploh se jih ne dotikamo. Tako da ja, zelo smo veseli, da je Huawei širi mrežo na Slovenijo in da je tudi sam servis še dosti na višji nivoju, kot je bil v preteklosti. Jerni, što vas je najviše impresioniralo od novim Huawei proizvodima na Intersolar? Najbolj zanimiv mi je bil 200 kWh baterijski baterija, ki se mi zdi zelo pomembna za naslednjo leto. Tudi mi sami jo bomo takoj uvrstili v naš prodajni produkt, čim pride na tržišče in bo pač dostopno za to, da bo lahko kupili. Mislim, da bo to za industrijo bo to pomenilo zelo dobro peak shaving in pa tudi malo ta premestitev loada iz recimo jutranjega termina ali pa večernega termina, jutranji termin, kar bo zelo pomembno za prodajo električne energije in pa tudi za sam kot neki utility servis. Ne? Jer ne. Kako vidite solarni biznis u Sloveniji za budućnost? Sončne elektrarne v Sloveniji konstantno raste že zadnje 4 leta in to izredno skokovito. Predvsem zaradi tega, ker smo še vedno, tudi če pač je rast izredno, še vedno izkazujemo najmanjši izkoristek potencijala, ki ga imamo. Slovenija je izredno sončna dežela. In tudi, če se zdaj že veliko sončnih elektrarn integriranih, še vedno imamo ogromno potencijala, ki ga moramo nujno izkoristiti, predvsem glede na današnje razmere, ki ga poznamo na elektroenergetskem trgu. Kako ste bili zadovoljni sa Huawei proizvodima i SKE uslugom? Moram reći da smo izredno zadovoljni že od samega štarta, ki smo se prvi spoznali, prej smo iskali druge linije, ampak zdaj z tem suportom od SKE smo izredno zadovoljni tudi tako iz tehnične strani, tehničnega suporta, kot tudi suporta izobraževanja, predstavitve novih produktov in pa dobavljivosti produktov. Jerni, hvala vam puno. Ja, ni za kaj, hvala tudi vam.